ko se mi že pomalem odpravljamo spat, se na nebu zvezde zbudi. Pomanejo si oči, iz belih meglic si natočijo rose in si v njej umijejo svoja svetla lica. Počešejo si srebrne lase, popijejo kavo, kot je že navada za zajtrk, potem pa se odpravi vsaka na svoje mesto na nebu, da bo tamkaj svetila vso dolgo noč. In svetijo z neba, velike in majhne, stare in mlade, svetijo in ljudem veselje delajo. In vsako noč, prej ali slej, privesla na nebo boter mesec. Hej, to je važna oseba, tale mesec. Jadra čez nebo in šteje te milijarde zvezd. Vsako noč jih znova prešteje, vsako noč se znova prepriča, ali je vsaka zvezda tamkaj, kamor sodi, ali so prišle vse v službo, ali nemara katera ne manjka, ali so se v redu počesale in si lepo umile svoja svetla lica, da se blešče sem dol na zemljo. Za vse to mora skrbeti boter mesec. Potem pa včasih pridrvi čez nebo kurir, pismonoša komet Repatec, kot svetla črta šviga čez nebo in prenaša pošto od zvezde do zvezde. Zvezde pa se blešče, otrokom uspavanke poju, mornarjem kažejo pot skozi valove morja in pesnikom svetijo v srce, da jim laže izpod peresa teče rima. Zdaj pa, otroci, če vas ni strah in če se vam ne bo zvrtelo v glavi, stopite z menoj gor na nebo, da si odbliže pogledamo, kaj zvezde počnu. Sestra Zvezda, si že vstala? Že, zvezda moja zala. Si zaspana še, sirota? Vse se mi po glavi mota. Nisem prav še prebujena. Ni ga boljšega obeda, kot je spanca polna skleda. To velja kot enkrat ena. Seveda, res je taka zvezda bleda. Tamle jo še ena maha. Vsa že bleda je od straha, da bo službo zamudila. Sem že tukaj, sestra mila. Joj, sem tekla, da je sila. Veš, budilka ni zvonila. No, pa le si v pravi čas. Toda kak je tvoj obraz? Saj še vsa si krmežljava. Ti si mi zvezdača prava. Še ušes si nisi umila. Ko pa nisem utegnila. Skuštreni so tvoji kodri. Ko prišel bo mesec modri, stavim, da te bo za uha. No, zdaj pa mulo kuha. Ko me pa tako pestita, tega sem do grla sita. Sestre mile, sestre zale, spet smo se zaklepetale. Joj me, kaj pa naša služba? Zvest polnoštevilna družba davno že na zemljo sije. Brž, da ne bo polomije. Svetimo, zvezde srebrne. Spanec oči naj otroku zagrne. Svetimo, zvezdice zbrane. Varno mornarji plujo naj v pristane. Svetimo, zvezdice z neba. Pesniku rima naj teče kot treba. Pesmi vesele naj bodo, ne črne. Svetimo, zvezde srebrne. Lejta, komet Repatec prihaja. Ta nam bo vedel povedati kaj novega. Vse ne bo prejadra, ta nam bo prinesel novic. Repatec! Že letim, že hitim. Sem že tu,
Sem že tu, sestrice zvezdice, samo ulička vas ušipnem, laske vam razkuštram, pa stečem spet, pa spet zdrvim čez nebo, čez širno nebo. Jaz kuririm pismonoša vesoljstva, komet Repater. Je kaj novic? Povej no, stric. Tako smo radovedne. Novice, novice. Kaj je novega? Je kaj novega? O, pač. Na zemlji je nekaj narobe. Kaj? Kako? Zakaj? Ne vem zakaj, ne vem kako. Samo ulička vas uščipnem, laske vam razkuštram, pa spet zdrvim čez širno nebo. Počakaj, komet. Radovedne smo. Povej, kaj je na zemlji narobe. Kaj je narobe tamkaj? Poslušajte torej. Letel sem nizko, tik nad zemljo, toliko, da nisem svojim ognjenim repom dimnikov umedel. In ko sem letel nizko, tik nad zemljo, sem videl tole. Otroci ne spe, jokajo in ne morejo spati. Mamice jim dajejo kamilice in kumino, a otroci jokajo kar naprej. Jokajo, ne morejo spati in vsi gledajo nekam gor v nebo. Jedeta. Le kaj bi to bilo, da otroci ne spe? Kdo ve? Zdaj pa vas ulička uščipnem in laske vam razkuštram in zdrvim preko neba, preko širnega neba. Ne še stric. Še kaj novic? Kaj si še videl na zemlji? Kaj sem še videl? Poslušajte torej. Ko sem letel nizko, tik nad zemljo, toliko, da nisem svojim ognjenim repom dimnikov omedel, sem videl tole. Sredi morja valov so mornari zgrešili pot. Barka jadra sem ter tja, a obale ne najde. Ne obale, ne luke, kjer bi spustila sidro. Tava zgubljena barka sredi morja, a vsi mornarji gledajo nekam gor v nebo. Jedeta kaj? Čudno. Le kaj bi to bilo, da mornarji ne najdejo poti? Zdaj pa vas ulička uščipnem in laske vam razkuštram, pa zdrvim preko neba, preko širnega neba. Počaj še stric. Še kaj novic? Kaj si še ujel na zemlji? Kaj sem še ujel? Poslušajte torej. Ko sem letel nizko, tik nad zemljo, toliko, da nisem svojim ognjenim repom dimnikov omedel, sem videl tole. Ob oknu pesnik sloni, pesem zlaga, pa mu ne gre. Nohte grize, peresnik lomi, a ne najde rime na besedo lonec. Jezi se, peresnik grize, nohte lomi in gleda nekam gor v nebo. Jedeta, kaj bo iz tega? Kaj da pesnik ne najde rime na besedo lonec? Kdo bi razplel in razodel? Zdaj pa vas ulička uščipnem, laske razkuštram in zdrvim preko neba, preko širnega neba. Pusti nas Poredne štitar. Hoj, lala. Nasvidenje, komet Repater. Nasvidenje. Nasvidenje, sestrice. Hoj, lala. Kaj mislite, sestre, kaj bi to bilo, da je na zemlji vse narobe? Kdo bi razvozljal? 3 milijarde 5 milijonov 723 Boter mesec prihaja. 94. 3 milijarde 5 milijonov Že prešteva zvezde. 595. 3 Nocoj je pa milijarde 5 zgoden. milijonov 723 tisoč 596. 3 milijarde 5 milijonov 723 tisoč 597. Dober večer, Milijarde mesec. 5 milijonov 723 tisoč 598. Stoj! Tule pa nekaj ni v redu. Tule se število ne ujema. Tule ena zvezda manjka. Kdo tu manjka? Mar kdo manjka? Nihče ne manjka. Saj smo vse. Niste vse. Tule se število ne ujema. Tule je prostor prazen. Se res, tule je prostor prazen. Le kdo tu manjka? Kdo tu manjka? Že letim, že hitim. Zvezdica zaspanka. Spet je zaspala. In zamudila službo. Ah, kako je mladina dan danes zanikrna. Kuku, sem že tu. Zamudila si zaspanka. Malo, čisto malo, boter mesec.
to je tisto. Kaj je tisto? Zato je na zemlji vse narobe. Otroci ne spi. In mornarji ne najdejo poti. Pesnik pa ne rime na besedo lonec. Zato so gledali vsi tako čudno v nebo. Na nebu jim je manjkala zvezda, pa se jim je zmešala štrena. Ti si vsega kriva, zvezdnica zaspanka. Kaj me pa krega? Zakaj si spet zaspala? Oh, boter mesec, ko sem pa tako lepo sanjala, da nisem bila nič več tako majhna, neopazna zvezdica, temveč da sem rasla in rasla, vse večja sem bila in vse bolj svetla. Bolj in bolj sem bila svetla in na vse zadnje sem bila svetlejša kot sama zvezda Severnica. In vsi ljudje so po meni ravnali svojo pot. O, ti domišljavo z domišljava, Severnico se primerja. Pa taka smrklja, stara komaj 3 milijone let. Sram te bodi. A, zvezdica zaspanka, to pot ti kazen ne uide. Saj bom pridna, boter mesec, veš. Nikdar več ne bom zaspala. A, to vedno obljubljaš. Pa spet in spet zaspiš. Na zemlji se pa potem vseh sort komedije godijo. Kaznovana boš. Kako jo boš pa kaznoval, boter mesec? Ne, kako? Čakaj. Takoj se domislim. Kazen mora biti vzgojna. Le čakaj. Aha, jo že imam. No? Za kazen boš 3 dni pometala rimsko cesto. Res? Joj, kako lepo. Šla bom od enega kraja do drugega, pa na dolgo in široko pometala tisti srebrni prah. Joj, kako se že veselim. Kaj? Veseliš se? A, potem pa nič. Če se veseliš, ni vzgojno. Pa nič, ne boš pometala. Kaj pa bo, boter mesec? Lepo čakaj. Kazen mora biti. Toda vzgojna. Kaj ko bi... Uj, da le ne bi prehudo treščilo. Kaj? Jo že imam. Na zemljo te bom treščil. Kaj? Prosim se reče. Prosim? Za kazen boš šla za nekaj časa na zemljo. Ne, na zemljo pa že ne grem. Tam so zobni zdravniki. Nič ti ne pomaga. Na zemljo greš in ostala boš tam kaj vse dotlej, ko boš dokazala, da si že dovolj pametna za službo na nebu. Kaj pa naj počnem sama med tistimi ljudmi? Saj ne bodo vedeli, da si zvezda. Ruto si zavežeš, da boš skrila pod njo svoje zlate lase, pa bodo mislili ljudje, da si dekle, kakršne hodijo po zemlji. Toda meni bo dolg čas. Po sestricah zvezdicah in po tebi, boter meseček. Kazen mora biti. Kazen je vzgojna. Sicer pa boš lahko vsako noč gledala gor v nebo, kaj zvezde počno. In tebe? Bom tebe tudi lahko videla. Ne, tudi mene. Zdaj pa se pripravi za pot. Repatec! Pridi sem kaj! Že letim, že hitim. Zaspanka, čas je. Culico si zaveži in ruto si ugrni. Sem že tu, boter mesec. Kaj bo dobrega? Komet Repatec, pri tej priči boš odnesel zvezdico Zaspanko na zemljo. Prav na zemljo? Prav na zemljo. Kar tako, štuporamo. No, le zlezi nanj, Zaspanka. In dobro se me primi za grivo, da te med potjo ne izgubim? Še roko mi daj v slovo, zvezdica Zaspanka. Nasvidenje, boter mesec. Hoj lala, hoj lala. Nasvidenje, sestrice zvezdice. Nasvidenje! Joj, boter mesec, robec sem pozabila. Še robec je pozabila. Zdaj bo pa smrkala in mi še na zemlji sramoto delala. Jedeta.
Tako je odnesel komet Repatec zvezdico zaspanko na zemljo. Čez vse širno nebo jo je nesel, kar tako štupo ramo. Močno se ga je držala za ognjeno grivo, da mu ne bi zdrknila s hrbta in padla kdo ve kam v vesolje. Nikdar več ne bi našla domov. Letel komet Repatec, kot ognjena črta je rezal nebo. Le tu in tam se je za trenutek ustavil, s kakšno zvezdo pokramljal, jo v lička vščipnil in ji lase razkuštral, pa spet odletel naprej, vse naprej čez širno nebo. Zaspanka pa je svojim sestricam zvezdicam kimala v slovo, ko sta s kometom drvela mimo njih. Solze si je brisala v rokav in še svečko iz nosa, kdaj pa kdaj. Ko pa je noč preminila in so šle že skoraj vse zvezde spat, le še zvezda Danica je bila tam nekje, kot risalni žebljiček pribita na nebo. Ko je noč preminila, sta s kometom Repatcem dospela na cilj. Zvezdica Zaspanka mu je zlezla s hrbta, pobožala ga je za slovo po žarečih licih in ga pocukala za ognjeni rep. Repatec pa ji je s čela popravil zlate lase, ki so ji bili med potjo zlezli spod rute, popravil jih je in skril, da jih ne bi opazili ljudje, kajti zlato pri ljudeh rado pohleb rodi. Potem pa se je poslovil od nje in spet zdrvel visoko gor, ta kurir in pismonoša vesoljnega neba. Zvezdica Zaspanka pa je ostala sama. Šla je kar tako v dan in prišla do velikega mesta. V mestu pa je bil semen in na semnu je bilo poleg kupcev in prodajalcev še kup znamenitih komedij. Morska deklica, grofica z brado, pajk s človeško glavo, krokodil iz reke Nil, nagačeno tele z 2 glavama. Pa so komedijanski sklicevalci vabili lepo, vabili sladko, na srce so ti trkale njihove besede, da nisi mogel drugače, pa si odštel solt ali 2 in stopil v šotor pogledat grofico z brado in krokodila iz reke Nil in nagačeno tele z 2 glavama. Prav semkaj, v sredo vseh teh znamenitih komedij, je pot nanesla tudi zvezdico Zaspanko. Vstopite, cenjene dame, cenjeni gospodje. Za 2 solda lahko vidite prima z resnega zaorca iz afriške puščave. Črn je kot noč, pa to vam ni pade v črnilo, pa to vam ni namazan s kolomasom. Že od rojstva je črn kot temna noč. Štejte solde, cenjeni gospodje, cenjene dame. Štejte solde. Za 2 solda lahko vidite prima z resnega zaorca iz afriške puščave. Vstopite, cenjene dame, cenjeni gospodje. Joj, koliko ljudi, kakšna gneča. Jaz pa tako sama, nikogar nimam, da bi se ga prijela za roke. Še zgubila se bom. Mesec, boter meseček, kje si? Oglejte si našo znamenito komedijo. Naravnost iz Pariza smo prišli, naravnost v Indijo gremo, pa smo se mimogrede ustavili pri vas, da si lahko še vi ogledate našega ognjenega moža. Živi mož, ki je živi ogenj. Za zajtrk ogenj, za kosilo ogenj, za večerjo ogenj. Če je lačen, dobi ogenj še za malico. Oglejte si našega ognjenega moža. Francoski car ga je videl, laška cesarica ga je videla, v zlatu sta plačala, da sta lahko gledala našega ognjenega moža. Vi pa plačajte samo 2 solda, nič več nočem od vas. Oglejte si ognjenega moža. Joj, kako sem sama. Pa še jokati ne morem prav od srca, ko sem pozabila robec in nimam kam brisati solza. Kje si mesec? Boter meseček. Da postojte, ne koraka dalje. Najboljši daljnogled sveta. Poglejte skozi najboljši daljnogled sveta za pičla 2 solda. Skozen boste videli mesec.
Videli boste mesec blizu, blizu, kot na dlani. Za 2 solda boste videli mesec skozi najboljši daljnogled sveta. Kaj kažete tu, striček? Mesec boš videla skozi moj daljnogled, dekle. Čisto blizu ga boš videla. Toliko, da z noskom ne boš trčila van. Joj, pa prav zares. Dajte, naj pogledam skozi vaš daljnogled. Poglej, samo poglej. Toda 2 solda plačaj prej. Kje pa naj ju dobim? Še svoj živ dan nisem videla solda. Potem se pa kar spravi s poti. Daj prostor drugim. Poglejte skozi najboljši daljnogled sveta. Poslušajte, striček. Tako rada bi videla mesec. Dajte no, čisto malo bi pokukala skozi. Zastonj ni nič, zastonj ni meseca, spravi se s poti. Poglejte skozi najboljši daljnogled sveta. Veste kaj, striček? Tule v culici imam zavit hlebček. Sam boter mi ga je dal na pot. Dober hlebček, kar sam se taja v ustih in skorja tako lepo hrusta. Lačna sem, hudo sem lačna, pa vam ga dam, striček, če lahko pogledam mesec. Za hlebček ni nič, za hlebček ni meseca, spravi se mi s poti. Poglejte skozi najboljši daljnogled sveta. Joj, zdaj sem se spomnila, striček. Napravila bova kupčijo, boste videli, da jo bova napravila. Toda to, kar vam bom zdaj povedala, je velika skrivnost. Nihče je ne sme slišati, razen vas. Čisto potiham jo vam bom povedala. No, kaj? Vi ste striček, jaz imam. Ne razumem, naglušen sem, govori podglasneje. Glasneje ne razumem. Poslušajte torej, jaz imam zlate lase. In če mi dovolite, da pogledam mesec skozi daljnogled, vam dam tak zlat las. Kaj res, da imaš zlate lase? Prav zares, poglejte. Prav zares. Pa ti torej lahko izpulim tak zlat las? Lahko, toda samo enega in ne najdaljšega. No, nagni glavo. Le dajte. Poglej, kakšen lep zlat las. No, zdaj pa le glej skozi daljnogled. No, ali vidiš mesec? Ničesar še ne vidim. Le dobro glej in tale gumb zavrti. Vidiš? Da, zdaj ga vidim, prav oddaleč. Le vrti gumb, pa bo prišel bliže. Vedno bliže ga vidim. 45,525. Mesec, botr mesec, jaz sem zvezdica zaspanka. Ali me slišiš, botr meseček? Kaj delaš? Kaj počneš? Štejem, zvezde štejem, pa mi ena vedno manjka, zvezdica zaspanka. Vse sem slišal, tanka ušesa ima razbojnik Ceferin. Tale punca ima zlate lase, tole bo plen zate, razbojnik Ceferin. Joj, otroci, tale razbojnik Ceferin je pa izven programa. Kar sam se je vtaknil v pravljico, nihče ga ni klical. Za drevesom je bil skrit, pa je vse poslušal. Pozor, otroci, tu moramo biti previdni, bomo videli, kaj namerava. Veste kaj, otroci, tole punče bom premamil, da bo šla z mano v moj brlog. Gotovo ne ve, kam spat. Ponudil ji bom svojo prično, ko pa bo zaspala, ji bom odstrigel njene zlate lase
in jo popihal. Toda, otroci, gorje, če me izdate. Samo besedico pa bom stopil iz zvočnika in vam svojimi umazanimi škornji pomazal ves pot. Razumete? Zdaj pa le pozor, otroci. Če bi Ceferin res stopil iz zvočnika, obrnite brž gumb pri radiju, da razbojnik ne bo mogel več nazaj. Potem pa pokličite očeta in mamo in dedka in babico in miličnika in vsi skup ga bodo že naučili, kako si je treba osnažiti škornje, če se stopi v tuje stanovanje. Premamil je torej razbojnik Ceferin zvezdico za spanko, da je šla z njim njegov brlog, da bi tamkaj odstrigel zlate lase. Pa je treba kar precej povedati, da je bil ta Ceferin prav poseben razbojnik, ne tak navaden, kot jih srečate v drugih pravljicah. Imel je namreč razbojnik Ceferin kamen namesto srca. In tisti kamen tam notri mu ni prav nič bil, kot nam bije srce, temveč mu je nem in mrzel ležal v prsih. Premamil je torej zvezdico za spanko in tako se je zgodilo, da je prišla zaspanka k Ceferinu domov. Tu si torej doma, Ceferin? Tukaj, da, to je moj brlog. Kako imaš vse razmetano in nastlano in umazano? Kaj nikdar ne pospraviš za sabo? Kaj te nič srce ne boli, ko mora živeti v taki kolobociji? Mene, Ceferina, srce boli? Ti si pa res prava tepka. Jaz vendar nimam srca. Kamen imam namesto srca, da veš. Zdaj pa pojdi spat. Komaj že čakam, da boš zaspala. Ne grem, ne? Najprej ti bom pospravila, pometla, prah obrisala, da veš. Tak, da imaš res kamen namesto srca? Res. No, poslušaj, nič ne bije. Ali slišiš, da nič ne slišiš? Pa res. To mora biti pa hudo, kaj? Da. Kadar sem sam, mi je zelo dolg čas, ko v prsih ne slišim tistega tik-tak, tik-tak, tik-tak. Zdaj pa pojdi spat. Kako umazane nohte imaš, da te ni sram. Učitelj bi takoj nagnal domov, če bi prišel takle v šolo. Daj sem roko, da ti osnažim in ostrižem nohte. Kaj ti pride na misel? Razbojnik z ostriženimi nohti. Saj nisem advokat. Zdaj pa lepo idi spat. Ne grem, ne, dokler te ne oštriglam. Skuštran si pa tudi tako. Kaj nimaš glavnika? Ne, glavnika pa nimam. Kako da ne? Vsak človek ima glavnik. Glavnik je sploh najvažnejši del telesa. Ja, saj sem ga tudi jaz imel, ko pa sem šel med razbojnike in sem mami ušel od doma. Vidiš, sem glavnik pozabil doma. Zdaj ga res nimam. Zdaj pa le brž spat. In ruto daj z glave. Zakaj pa mami ne pišeš, ne ti pošle glavnik? S tako grivo vendar ne boš hodil po svetu, saj se te bodo ljudje še bali. Saj ne morem mami pisati po glavnik. Zakaj ne? Ja, če se piše mami, je vendar treba zgoraj napisati ljuba mama. Jaz pa ne znam pisati besede ljuba. Ne znaš pisati besede ljuba? Ne.
pa ne mara kaj v zvezi s tistim tvojim kamnom tam notri? Že mogoče. Ampak zdaj se mi pa res zgubil posteljo. Veste, otroci, komaj že čakam, da ji bom ukradel tiste zlate lase. Veš kaj, Ceferin? No. Naučila te bom pisati besedo ljuba, pa boš lahko pisal mami po glavniku. Daj. Ne, nič se ne upiraj. Kar lepo semkaj k skrinji sedi, pa bova s prstom pisala po prahu. Ljuba se piše takole. Najprej L, ta je takle. Kot vislice na robe. No, lepo skusi. Potlej J. Daj semkaj roko, bova skupaj vlekla. Potem U. To je taka čudna kljuka, le daj. Zdaj B, ta ima 2 trebuščka. Pa še A. Pa je. Poslušaj, kaj pa je to? Tu notri mi nekaj tolče. Srce mi bije. Poslušaj. Saj res. Tik, tak, tik, tak, tik, tak. Ali te lahko poljubim na čelo? Ljudje ste pa res čudni. Komaj začutite v prsih srce, že mislite, da morate precej koga poljubiti. Na, tu imaš čelo. Zdaj pa brž pišiva mami po glavnik. Veš kaj, nič ne bom pisal. Kar vrnil se bom k njej. Rajši ne bom več razbojnik. Vidiš, to si pa pametno domislil. Le brž pojdi, da se ne premisliš. Kaj pa ti? Kam boš pa šla? Saj res. Vidiš, na to sem pa čisto pozabila. Ja. Komaj sem dobila za družbo poštenega razbojnika, pa bom spet sama. Komet Repatec! Bratec Repatec! Že letim, že hitim. Sem že tu. Kaj je, bratec Repatec? Spet se bova šla štupo ramo za spanka. Botr mesec me je poslal pote. Brž jo prinesi nazaj, mi je naročil. Dovolj se je že pokorila za svojo zaspanost. Če bi ostala del, bi ne bilo vzgojno, je dejal. Kaj grem lahko res spet nazaj? Seveda, le brž zlezi name. Že sediš? Da. In močno se me primi za grivo, da te ne izgubim. Se že držim. Gremo? Hod. Je našel rimo na besedo lonec. Konec.
smrčiko spančka. Ančka pomarančka pa smrčiko spančka. Vam bom že dala. Jure, neuman kot kure. Jure, neuman kot kure. Vam bom že dal. Tomaš, mamin paš, škilil svet križem. Tomaš. Jaz bom pa mami povedal. Le povej, če si upaš. Bi bil rad tepen? Nehajte že, igrajmo se naprej. Vam bom že dal. Katka, sladka copatka. Oh, jaz se ne grem več, sem preveč lačna. Saj res, meni tudi po želodcu kruli. Celega vola bi snedel. Jajmo. Pijmo. Kje bomo pa vzeli? V mamini skrinjici. Jaz bom pa mami povedal. Ne boš! Kako so te našeškali. Ti pa bodi tiho. Drugače te bom jaz našeškal. Pustite malo pri miru. Bi bil rad še enkrat tepen? Glejte, v mamini skrinjici sem našla pogačo. Pojejmo jo! Ne boste, ne. Jaz sem našla pogačo, zato jo bom tudi sama pojedla. Ne boš, ne. Kdo si pa spomnil, kje je pogača? Jaz, zato bom jaz pojedel pogačo. Ne boš. Daj pogačo sem, jaz jo bom pojedla. Zakaj pa ti? Zato, ker sem najstarejša. Ne boš. Ti si najstarejša, jaz sem pa najmočnejši, zato bom jaz pojedel pogačo. Ne boš. Majda je najstarejša in ti, Fran, si najmočnejši, jaz pa sem najlepša. Zato bom jaz pojedla pogačo. Ne boš. Majda je najstarejša in Fran je najmočnejši in ti, Anica, si najlepša, jaz pa sem najpametnejši. Zato bom jaz pojedel pogačo. Ne boš. Ne boš, ne. Majda je najstarejša in Fran je najmočnejši in Anica je najlepša in ti, Jure, si najpametnejši, jaz pa sem najbolj priden. Zato bom jaz pojedel pogačo. Ne boš, ne. Majda je najstarejša in Fran je najmočnejši in Anica je najlepša in Jure je najpametnejši in ti, Tomaž, si najbolj priden, jaz pa sem najbolj lačna, zato bom tudi jaz sama pojedla pogačo. Ne boš, ne pogačo. Kaj pa počenjate? Mama, Fran hoče sam pojesti pogačo. Ni res, mama, Anica hoče sama pojesti pogačo. Ni res, mama, Jure hoče sam pojesti pogačo. Ni res, mama, Tomaž hoče sam pojesti pogačo. Ni res, mama, Katka hoče sama pojesti pogačo. Mama, jaz hočem sama pojesti pogačo. Vsak bo dobil svoj kos pogače. Bratsko jo bomo razdelili na 8 delov, prav? Prav! No, takole, vsak svoj košček. Na ti, Majda. Hvala. Frane. Hvala. Na Anica. Hvala. Jure. Hvala. Tomaž. Hvala. Katka. Hvala. Dober tek, otroci. Hvala. Dober tek. Kje pa je Videk? Je v gozdu, kje pa drugi? Videk je tako čuden. Ves čas se igra in pogovarja z živalmi. In kadar vidi jagnje na paši, mu brž začne nabirati najlepših rastlin. Videk je tako dober fant. Jaz ga imam hudo rada. Vsi imamo Vidka radi, Anica. Se je naš? Dober dan. Kje si se pa spet potepal, Videk? V gozdu sem našel mladega ptička, ki je padel iz gnezda. Prinesel sem ga domov. Poglejte, kako je še majhen in lep. Trosil mu bom drobtinic, dokler ne bo toliko dorasel, da bo lahko letel. Nesrečni Videk, saj še sami nimamo kaj jesti. Mama, glej! Kaj? Kje? Tam v kotu! Joj, pajek! Strah in groza! Pajko se na smrt bojim. Nikar se ga ne bojte, otroci. Saj je samo navaden majhen pajek. Ubijte ga! Jaz se ne upam. Kaj, pajka se bojiš?
Reva, le glej, kako ga bom. Pusti Pajka pri miru, Fran. Umakni se, Videk, ubil bom Pajka. Kaj vam je pa storil, da ga hočete ubiti? Pajek je strupen. Ja. Pajek je nevaren. Ja. Če te Pajek piči, stegneš se pri priči. Ven ga bom nesel na trato. Uboga živalca tudi rada živi. Videk, Pajek, Videk, Pajek. Videk, ptiček, Videk, ptiček. Videk, tanka srajca, Videk, tanka srajca. Tiho, tiho, tiho. Srajca. Videk ni sam kriv, da mora nositi tako tanko srajco. Mama, prosim te, seši mi novo srajčico. Le kako naj ti jo sešijem, Videk? Saj vidiš, sama moram skrbeti za vas. 7 vas je, eden manjši od drugega. In jesti morate vsi. Mama, zakaj moram zmeraj nositi tako tanke srajčice, da cela vas kaže s prstom za mano? Glej, Videk, le ob dolgih zimskih večerjih imam čas za šivanje srajčic, da bi ne hodili goli po svetu. Vsak izmed vas dobi po eno srajčico. In ko je starejšemu pretesna, jo vselej podarim mlajšemu. Zato ne more biti drugače, kot da ti, ki si najmlajši, zmeraj nosiš tako tanke srajčice. Prav, mama. Pojdi k svojim živalim, da ti napravijo srajčico. Tiho! Takih šal ne maram več slišati. Zdaj pa pojdite v gost nabirati jagode. Ala! Hura! Gremo po jagode! Otroci, otroci, ko bi vi vedeli, koliko moram garati, da bi vas prehranila. Garamo za svoje otroke in vse, kar imamo, so roke. Garamo za črn kruh in olje, premajhno in pusto je polje. Garamo od zore do mraka, življenje neznosna je tlaka. Garamo od rojstva do smrti, v ječo strahu smo zaprti. Ena jagoda. Kako je sladka. 2 jagodi. Pa ti, ptiček, hočeš tudi eno? Na, vzemi. Polsko cvetje, rivnih je imetje, ki ubija dešč in se podjede, in živi od sonca in besede, in cveti, ko sliši toplo petje. Radi mej, živali in cvetlice, radi mej, živali in cvetlice. Čuj, kako žgolijo gozdne ptice, zvonki ptiči jezik nam oznanja, daljna čarna južna potovanja, dežele, ki rastu sladice. Radi mej, živali in cvetlice, radi mej, živali in cvetlice. Kadar ptiček pade v lic gnezda, varen dom na dlani mu napravi in ga vrni materi daljavi, napoletal kakor živa zvezda. Radi mej, živali in cvetlice, radi mej, živali in cvetlice, radi mej, živali in cvetlice, radi mej,
ovca. Živijo, Videk. Zakaj ne oblečeš kakšne druge srajčice? Ta je tako strgana, da ti sonce sije na golo kožo. Nimam nobene druge, kakor to strgano. Moja mati pa mi zdaj tudi ne utegne napraviti druge. Šele ko pride zima, bom dobil novo. To seveda popolnoma nova ne bo, ker take dobiva le moja najstarejša sestrica. Meni pa bodo spet podarili staro, tanko srajčico. Kako rad bi imel vsaj eno novo srajčico. Božec, smiliš se mi. Na, dam ti nekaj svoje volne, iz nje si napravi novo srajčico, poglej. Namesto las mi raste volna, zato nikoli nisem bolna. Ta volna je najlepša srajca, toplejša kakor vsaka stajca. Namesto las mi raste volna, zato nikoli nisem bolna. Ta volna je najlepša srajca, toplejša kakor vsaka stajca. Kako mehka, bela in lepa je tvoja volna. Hvala, ovca, hvala. Ni zakaj, Videk. Adijo. Adijo. Hopla, Videk. Ajša, zbodel si me grm. Prosti, nisem nalaš. Kaj pa neseš? Volno za novo srajčico. Daj sem, da ti jo razčešem. Hočeš? Le kako boš to napravil? Preprosto. Tako, da bom sem trtjavil trnove veje. Poglej, takole. Jaz sem grm, grd in črn, nisem strm kot drevo, ne srebrn kot nebo. Sem pa trši zoper zlo, kdor je zoprn, klavrn, lovec srn, ta dobi ostar trn. Ta dobi ostar trn. Naj živi trn in strn. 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 Izvrstno si mi razčesal volno. Hvala, grm. Zakaj, Videk? Adijo. Adijo. Živjo, Pajek. Živjo, Videk. Daj mi volno, da ti jo osmukam in stkem. Že vem, kaj potrebuješ. Le kako boš to napravil? Preprosto.
predem in tkem tako, da pridno gibljem svoje tenke nožice. Poglej, takole. Tkati pajčevino, biti pajek tkalec, večni zmagovalec, nad smrtno globino, nad smrtno globino. Tkati pajčevino, kot in tišino, senco in sivino, to je fino, fino, to je fino, fino, to je fino, fino, to je fino, fino. Tkati pajčevino in loviti muhe, debele in suhe, to je še bolj fino, to je še bolj fino, to je še bolj fino, to je še bolj fino. A tkati pajčevino, lepo toplo tkanino, otrokom za zimo, to je najbolj fino, to je najbolj fino, to je najbolj fino, to je najbolj fino. Natkal si mi najlepšo in najboljšo tkanino. Hvala, Pajek. Ni zakaj, Videk. Adijo. Adijo. Živjo, Videk, pohajač. Živjo, Rak. Kam tako hitiš? Kaj nosiš pod pazduho? Tkanino za svojo srajčico. Ravno na pravega si naletel. Brž mi jo daj sem, da ti jo ukrojim. Le kako boš to napravil? Preprosto. S svojimi velikimi škarjami bom iz volnene tkanine urezal kose za srajčico. Kaj je res? Aha. Jaz sem Rak krojač, doktor Hlamudrač, mojster nad vse vešč, za vse vrste hlač, na mesto mustač nosim en par klešč in kadar sem tešč, sem prekleto ješč. Ne bojim se vešč in nevarnih kač, še manj pa pogač in okusnih krač. Tako je pač, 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 tako je pač. Na takole, izvoli. Oh, odlično si mi ukrojil srajčico. Najlepša hvala, Rak. Ni zakaj, Videk. A zdaj ti ni treba drugega, kot da ti mati sešije ukrojene kose in srajčica je narejena. A kaj, ko mati ne utegne, da bi mi v kratkem sešila srajčico? Moral bom potrpeti, da pride zima.
Živjo ptica. Živjo, Videk, jaz ti se šnem srajčico, jaz ti se šnem srajčico. Ptica, ptičica, le kako boš to napravila? Preprosto. V kljunu imam dolgo nit, s katero šivam in si sproti prepevam. Sem živila ptica, svilja repatica, šivam zemljo in nebo, šivam daljo in oko. Šivam jug in vzhod, šivam severo-zahod, skrivi šivam širni zrak in raztrgani oblak. S kljunom šivam majce in šelunine krajce, najrajši pa šivam tople otroške srajce. Na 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 na. Srajčica je narejena, Videk. Joj, prekrasno srajčico si mi sešila. Hvala, najlepša hvala, ptica. Ni zakaj, Videk. Zdaj pa sleci staro srajčico in obleci novo. Na to se oglej v ogledalu. Kakšnem ogledalu? V potoku. Tam spodaj pod vrbo se potok umiri. Vodna gladina je najbolj srebrno in čisto ogledalo na svetu. Če tako praviš, takoj se oblečem. Hura, zdaj imam srajčico in pol. Kako je nova in kako je topla in kako je mehka in kako trpežna in kako je bela in kako je lepa, lepa. Komaj čakam, da bi bil že doma. Kako me bodo bratci in sestrice debelo gledali in kako se bo cela vas čudila. Rekli bodo, le kdo je napravil Vidku srajčico? Brž domov, Videk, brž domov. Pozno je že. Tema že straši po gozdu. Adijo, Videk. Adijo, rak. Adijo, ptica. Hvala, najlepša hvala vsem. Kmalu bo tema. Sence se daljšajo in plešajo svoj pošastni ples. Noč stekuje črne kremplje. Gozd je tako spremenjen, da komaj vidim stezo. Joj, kje sem? Sem se izgubil? Ne, še sem na pravi poti. Joj, kaj je zdaj to? Strah me je. Le kako naj preženem strah? Že vem. Zapel bom pesem in ugnal strah v kozji rog. Ko z neba se kruši zvezdni prah, ko na nočnih stezah se zgubiš, ko čarovnice igrajo šah. Pesem je zdravilo za strah. Pesem je zdravilo za strah. Ko vse kažipote skrije vrak, ko človeško sled zakrinka mrak, ko ne veš, ki je domači brat. Pesem je zdravilo za strah.
Pisem je, zdravilo za strah. Kot nema se kruši zvezdni prah, ko na nočnih stezah se zgubiš, ko čarovnice igrajo šah. Pisem je zdravilo za strah. Pisem je, zdravilo za strah. Ko se kaže pute skrije vrat, ko človeško sled zakrinka mrak, ko ne viš, ki je domači brat. Pisem je zdravilo za strah. Pisem je, je zdravilo za strah. Mene je strah. Mama! Mama! Zapoj pa te ne bo strah. Pesem prestraši strah. Le kje je mama? Pozno je že. Dela od jutra do večera. Ne bojte se, mama bo kmalu prišla. Mene pa bolj skrbi Videk. Le kje se potepa? Morda je užaljen, ker smo ga zafrkavali. Morda je pobegnil v svet in se nikoli več ne vrne. Ubogi Videk. Morda se je izgubil v gozdu. Ubogi Videk. Morda so ga raztrgali divje zveri. Ubogi Videk. Tiho. Nekdo trka na vrata. Hura, to je gotovo mama. Hura, to je gotovo Videk. Hura, prvima odprimo vrata. Norec. Mama je naročila, da po noči ne smemo odpirati vrat neznancem. Najprej se prepričajmo, kdo je. Tako je. Pokukal bom skozi okno. Jure, kdo je pred vrati? Kdo je pred vrati? Kdo je pred vrati? Oh, strah in groza. Kaj je? Ojoj, nekaj belega razbija po vratih. Nekaj belega. To je duh. Mama! Tiho, skrimo se. Morda nas hudi duh ne bo slišal. Odprite! Hej, zaspanci, odprite! Odprite že enkrat! Strah me je teme! Tudi hudi duh se boji noči. Odprimamo vrata. Jaz že nisem po župi priplaval. To so stari triki hudih duhov. Vprašajmo ga, kako se piše. Kdo je? Jaz. Kdo jaz? Jaz vendar, odprite vrata. Kateri jaz? Čigav jaz? Jaz sem vaš jaz, me ne poznate več. Pojdi stran, hudi duh. Ne bomo ti odprli vrat, ker nisi naš. Mi smo naši, ti si pa vaš. Seveda, jaz sem vaš, jaz sem vaš. Jaz sem vaš, Videk. Hura! Hura! Videk je naš Videk! Videk je prišel! Videk se je vrnil. Živja, Videk. Samo, da si se vrnil živ in zdrav. Nimaš pojma, kako nas je skrbelo zate. In kako si nas prestrašil. Oprosti, ker smo te zafrkavali. Ne bomo nikoli več. Poglejte. Videk ima novo srajčico. In kako je topla. In kako je mehka. In kako je trpežna. In kako je bela. In kako je lepa, lepa. Dober večer, otroci. Mama, zakaj si tako bolna? Bolna si, Nič mi ni, otroci. Le malce utrujena sem. Kaj pa vi strašite po hiši? Že zdavnaj bi morali spati. Poglej, mama, poglej, Videk ima novo srajčico. Takšne srajčice še nobeden ni imel.
Joj, Videk, kako ti zavidam. Kdo ti jo je napravil, Videk? Moje prijateljice, živali. Joj, vidite, otroci, Videk ima rad živali, zato imajo tudi živali rade Vidka. No, zdaj pa hitro spat, pozno je že. Se pospava, kot da bomo lažje zaspali. Dobro bom. Luč medli prihaja mrak, potnik išče topli prak. Potnik išče topli prak, da spočije si korak. Sanje so čarovni cvet, domišljijski nočni svet. Domišljijski nočni svet vleče veke kot magnet. Mora nosi strašni meč, grozna gostja, pojdi preč. Grozna gostja, pojdi preč, ne razbijaj sanjskih leč. Dan je dolg in kratka noč, treba je nabrati moč. Treba je nabrati moč, lahko noč, oj, lahko noč. Lahko noč.